Alenki Obrul drugi mandat na čelu celjskega zdravstvenega doma. Tudi Knežje mesto se je pridružilo vseslovenskemu projektu Dan ljubezni. Z remijem proti Rudarju konec evropskih sanj za celjske nogometaše. Jan Jurečič iz Krke k Celju pivovarni Laško. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje, dober dan v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Alenka Obrul bo zdravstveni dom Celje vodila tudi v naslednjem mandatu do leta 2021. Tako so včeraj odločili celjski mestni svetniki, ki so z 18 glasovi za in 9 proti izglasovali soglasje k njenemu imenovanju na mesto direktorice tega javnega zavoda. Obrulovo je podprl tudi svet zavoda, saj je na glasovanju dobila glas več od svojega protikandidata Branka Gabrovca. Najprej bi rada rekla, da sem zelo vesela in počaščena. Morate pa vedeti, da tu zadi nisem samo jaz. Tu zadi je štab mojih ljudi, mojih strokovnih sodelavcev, od zdravnikov, medicinskih sester in do tehničnega kadra. Tako da zdravstveni dom brez vsega tega ne deluje. Tako da pohvala za dobro delo je pohvala nam vsem in tudi, da so nam zaupali zopet nov mandat. Glede kritik, ki so jih nekateri svetniki pač izrazili, pač mislim, da je gospod župan povedal svoje mnenje, da so odločitve, na katere tudi jaz, tudi moji sodelavci nismo imeli vpliva, tako da pač stvari določene so jasne. Verjamite pa, da se vsi trudimo za najboljše, za dobrobit zdravja naših krajanov oziroma tudi širše celjske regije. Obrulova je vodenje celjskega zdravstvenega doma prevzela maja 2013. Delovanje in poslovanje tega javnega zavoda v 4-letnem mandatu pod njenim vodstvom ocenjuje kot uspešno. V 4-letnem mandatu smo naredili ogromno stvari, seveda smo se veliko časa ukvarjali tudi z pomanjkanjem prostorov, ki smo jih hoteli na začetku reševati z izgradnjo prizidka. Seveda pa smo se aktivno se sedaj upletli v adaptacijo Gregorčičeve 6, ker morate vsi vedeti, da naši prostori v fizioterapiji, razvojni terapiji, centru za krepitev zdrav so popolnoma neprimernih prostorih. V tem mandatu smo pridobili tudi nekaj evropskih razpisov, ker država nam vedno več sredstev namenja za preventivo, tako da je treba tudi na tak način se dobivajo novi programi. Je pa res, da nam je pa tudi urgenca, kot sami vete, z letom 2016 jo je pač prevzela splošna bolnišnica Celje, ampak zopet je bil to ukrep ministrstva za zdravje, ki še vedno mislim, da ni bil pravi, pa da so se pač tako odločili, vam pa lahko zatrdim, da smo samo v Celju zgubili urgentno službo in jo prenesli v urgentni center oziroma bolnišnico Celje. Vse posod po Sloveniji še vse urgentne službe in dežurne službe obratujejo v zdravstvenih domovih. Zaradi umika gradbenega dovoljenja za izgradnjo prizidka k zdravstvenemu domu ter posledično odločitve za adaptacijo prostorov na Gregorčičevi 6, Obrulove niso podprli v svetniški skupini stranke modernega centra. Obrulova meni, da je za zagotovitev zadostnih prostorskih kapacitet ustreznejša rešitev z adaptacijo prostorov na Gregorčičevi 6. V tem trenutku, da smo dobili toliko novih programov, lahko rečem, da bi dejansko bil prizidek premajhen. Glede na to, da imamo zdaj čist novi program, pilotni projekt Center za krepitev zdravja z 13 zaposlenimi, ki jih imamo na zunanji lokaciji, za kar plačujemo tudi najemnino zasebniku, mislim, da bi bil premajhen. Tako da pač fizioterapija pa se nahaja v neprimernih prostorih. Tudi pri razvojni terapiji smo sedaj dobili evropski projekt skupaj z zdravstvenim domom Maribor za 7 novih zaposlitev in tudi to se bo selilo potem na Gregorčičevo 6. Tako da na tej preventivi se je ogromno delo in to so tudi evropski razpisi, ki dobivamo dodatna sredstva in nove zaposlitve. Obrulova je po imenovanju komentirala tudi očitke glede slabih odnosov z zaposlenimi. Moj način vodenja je bil, da se ne vtikamo stroko, zato sem tudi imenovala strokovnega vodja, vse vodje dejavnosti in jaz imam vsaki 14 dni poslovni kolegi, katerega je 10 članov, vsi iz stroke razen eno gospo, ki je vodja nemedicinske dejavnosti. In na tak način sem jaz komunicirala stroka, imela svoje strokovne svete in tam se jaz nisem vtikala, sicer sem bila vabljena na vse, smo komunicirali, ampak dejansko v delo stroke se nisem spuščala in to sem povedala v začetku mandata. Seveda je prihajalo do kakšnih nesoglasij, v glavnem nekateri niso bili zadovoljni s takšnim delom in smo sedaj na tem sestanku, ki je bil res mogoče krizni, dorekli. Ne? In jaz sem tudi ponudila, da lahko sodelujemo vsak mesec z zdravniki
in z zobozdravniki, potem smo pač dosegli konsenz, da bomo vsake dva meseca imeli sestanek in še enkrat jaz sem jim pač razložila, da se res nisem hotela biti posiljena v njihovo stroko, ker je strokovni svet vodil strokovne sestanke, jaz pa poslovni del in bi pač naši vodje dejavnosti so bili zadolženi, da so prenašali to na svoje pač zaposlene oziroma v svojih delovnih enotah. Sedaj smo se odločili, da je od sedaj naprej imamo dvakrat na mesec sestanek. A vete, na stroko se jaz ne spuščam, jaz sem poslovna direktorca. In pred 4 leti v zdravstvu nisem vedela veliko, kar tudi ni bilo za pričakovati. Jaz sem vodila kot poslovni subjekt. Sedaj sem se ogromno učila, spoznala tudi ljudi in zato se bom pa zdaj na tak način v stroko pač tudi vtikala, ne vtikala, sodelovala v stroko, če so izrazili to željo. Z novim mandatom direktorice mandati potečejo strokovnemu direktorju ter vsem ostalim vodjem v zdravstvenem domu. Po zaključenih prijavah na razpis bo strokovna komisija izbrala nove ali starim podelila nov mandat. Na ploščadi osnovne šole Frana Kranjca na Polulah v Celju je včeraj popoldan potekala glasbena prireditev Dan ljubezni. Na ta način se je letos prvič tudi knežje mesto vključilo v vseslovenski projekt, ki so ga prvič pripravili leta 2013. Tudi letos se je v Sloveniji zgodil Dan ljubezni. Glasbena prireditev, ki so jo pričeli 2013. leta, v Celju pa letos prvič. Dan, ko se ob istem času zasliši pesem Dan ljubezni skupine Pepel in Kri, ki jo že več kot 40 let prepeva staro in mlado. Pesem je tista, ki nas povezuje, daje zaupanje in nam odpira pot vnaprej. V Celju je pobudo in organizacijo prireditve prevzela osnovna šola Frana Kranjca in jo pripravila na ploščadi pred šolo. Več o prireditvi pa ravnateljica osnovne šole Frana Kranjca. Ja, akcija poteka že 5. leto po Sloveniji, v našem kraju, v mestu Celje in regiji pa še ni bilo šole oziroma ustanove, ki bi se pridružila. In tako je zrasla ideja in mi smo se pridružili tej slovenski akciji Dan ljubezni. Torej, več kot 40 let se poje pesem ansambla Pepel in Kri Dan ljubezni in skupaj jo bomo danes okrog 6. ure prepevali po vsej Sloveniji. Osnovna šola Frana Kranjca je uspela k sodelovanju privabiti kar lepo število sodelujočih, od njihovih zborčka Cici, otroškega pevskega zbora in njihove vokalne skupine, do gostov, otrok vrtca Anice Černejeve, enote Hribček Celje, moškega pevskega zbora pod gradom Celje, kvarteta Grmada, dekliškega pevskega zbora gimnazije Celje Center, plesne skupine Fierce ter vokalnih solistov Maksine Vrečko, pevke Anabel, Boštjana Korosca in operne solistke letošnje dobitnice Srebrnega celjskega grba Andreje Zakonše-Krt. In kako ravnateljica ocenjuje prireditev Dan ljubezni, ki je prvič v Celju? Otrokom je treba dati kaj več za popotnico v življenje kot znanje in spretnosti. Vrednote so tiste, ki bogatijo naše življenje, delajo tudi kvaliteto tega našega življenja in ne bi jih naštevala, ampak prav je, da se prenašajo iz roda v rod. In ena takšnih vrednot je tudi ljubezen, povezovanje, sodelovanje in vsakogar, ko smo pozvali, če se pridruži, se je z veseljem odzval. Celo bi lahko bil program še mnogo daljši, če bi vsem ustregli in jih povabili. Točno ob 18. uri pa je iz grl vseh sodelujočih zazvenela pesem Dan ljubezni, istočasno pa še v številnih drugih krajih po Sloveniji. In če je bil Dan ljubezni v Celju tokrat prvič, kako naprej? Ja, jaz upam, da je danes prireditev prvič, da se bo glas poširil po našem mestu Celju in okolici in bomo s tem tudi še nadaljevali, mogoče v kakšni drugi obliki. Številni obiskovalci so seveda Dan ljubezni tudi v Celju navdušeno sprejeli in jo pospremili z izdatnim aplauzom.
Po odigranem predzadnjem krogu v nogometnem državnem prvenstvu je dokončno jasno, da nogometaši Celja v prihodnji sezoni ne bodo nastopili na mednarodni sceni. Po zmagi Gorice proti Olimpiji in neodločenem izidu Celjanov proti Rudarju ima namreč Gorica pred zadnjim krogom 5 točk prednosti pred rumeno-modrimi. Velenčani se bodo v zadnjem krogu skušali izogniti dodatnim kvalifikacijam za obstanek med elito. Celjani bi zmago ostali v igri za mesta v evropskih tekmovanjih, toda do nje niso zmogli. Še do točke so prišli šele v izdihljajih tekme, pa čeprav so večji del tekme igrali z igralcem več, potem ko je bil že v 16. minuti izključen Darko Zec. Gostje so povedli v 69. minuti, ko je polno zadel John Mary, izid pa je v 92. minuti poravnal Juisi Lopeta, ki je zadel iz bližine. Končnih Celje 1, Rudar 1. Glede na potek dogodkov ne moremo biti zadovoljni s končnim izidom. Dejstvo je, da smo že v rani fazi ostali brez pomembnega igralca v zadnji liniji in smo bili prisiljeni igrati z igralcem manj, kar se je poznalo tudi v naši igri, v naši sami postavitvi. Zavedali smo se, da prihajamo v Celje, k ekipi, ki je spomladi, po mojem mnenju, igrala najlepši nogomet. Želje so bile, da odigrati kot prvo dobro tekmo, kot drugo iztržiti nek ugodni zid, kar je neodločen rezultat, seveda, sigurno uspeh. Pričakovali smo eno tako trdo prvoligaško tekmo. Fantje so odgarali, odigrali maksimalno borbeno, s pravo mislnostjo, s pravim pristopom, s pravo željo in mislim, da so tudi za to bili nagrajeni s to točko, ki smo osvojili. Mi smo napravili jako dober temelj za iduću sezonu. Mi smo naredili zelo dober temelj za prihodnjo sezono z igralci, ki v prejšnjem letu niso bili v prvem planu. Zdaj so se sestavili in odigrali zelo dobro. Imamo največje število Slovencev v ekipi, ob tem domače Celjane med prvo enajsterico, na kar je potrebno biti ponosen. Osnova za novo sezono je prava in verjamem, da se bo v novi sezoni ekipa borila za najvišja mesta. Ponosen sem, da sem trener te ekipe. Umrli smo po moško, priložnost pa bomo spet iskali v novi sezoni. Velenčani bi si lahko obstanek v prvi ligi dokončno zagotovili že v Celju, a se to ni zgodilo. Kar pestro pa je bilo v dneh pred srečanjem. Reakcija slačilnice je bila pozitivna, zelo pozitivna. Ne bi se spuščal v davču tega. Lahko zatrdim, da je gospod Radinović delal dobro. Dejstvo pa je, da mi imamo druge težave. Da so razno razna natolcevanja in namigovanja glede prirejanja izidov negativno vplivala na stanje v slačilnici, na odnose trener-igravci, trener-vodstvo kluba in da so to v bistvu trenutno stanje je posledica vseh teh dogajanj v i okrog kluba. Velenjski Rudar bo v zadnjem 36. krogu gostil Aluminij. Tekma bo v Slovenjgradcu. Celjani bodo gostovali na Ptuju, kjer bodo gost Domžal. Če se katera od slovenskih gimnazij lahko pohvali z izjemnimi športnimi dosežki, to gotovo velja za prvo gimnazijo v Celju, ki je pogosto razglašena za najuspešnejšo športno šolo v državi. K temu zagotovo veliko prispeva tradicija športnih oddelkov, ki jih imajo na šoli. V njih so se poleg evropskih in svetovnih prvakov šolali tudi prejemniki olimpijskih medalj. V ponedeljek so pripravili tradicionalno prireditev, na kateri so razglasili najboljše športnike in športnice na šoli v letošnjem šolskem letu.
po slovenski osamosvojitvi so na prvi gimnaziji v Celju uvedli športne oddelke, zanimanje za vpis vanje pa ne pojenja. Zanimanje za vstop v te športne oddelke je izjemno, vsako leto presega število, ki bi jih načeloma lahko sprejeli, zato še sami dodajamo še en športni paralelni oddelek v okviru splošnih oddelkov, tako da imamo trenutno že 7 športnih oddelkov na šoli, praktično zadnji 2 leti pisujemo po 2. V teh razredih je trenutno 165 dijakov, imamo pa še poleg teh še 69 zelo dobrih športnikov na šoli, ki so pa v splošnih oddelkih in imajo ravno tako status športnika. Veliko število športnikov na prvi gimnaziji pomeni tudi široko paleto športov, ki jih ti gojijo. Mi imamo športnike iz kar 24 športnih panog na šoli. Enkrat izstopajo borilne veščine, drugič kolektivni športi, atleti. Vse skupaj pa seveda ne pride samo od sebe. Treba je veliko narediti, da prideš med tistih nekaj najboljših srednjih šol. V Sloveniji pa ni tako malo. Naziv najboljših športnikov sta letos osvojila Teja Toplak, ki se udejstvuje v kickboksu in taekwondoju, in Tit Štante, deskar prostega sloga. Jaz treniram taekwondo pa kickboks že 11 let. Najprej sem trenirala v Celju, sicer pa zdaj že skoraj 3 leta treniram v Mariboru, vsak dan se vozim tja na treninge. Moj trener je Tomaž Barada, gre mi zelo fajn, postala sem zato športnica šole, sicer pa največji uspehi, večkratna svetovna podprvakinja in večkratna evropska podprvakinja. To je vse v mladinskih konkurencah, drugače pa zdaj kot največji uspeh bi se pa lahko štelo 3. mesto na članskem evropskem prvenstvu. V bistvu sem postala članica z novim letom in prvič, ko sem šla na tekmo kot članica, sem tudi osvojila medaljo, kar je v bistvu zelo velik, v bistvu ogromen dosežek, tudi zelo velik mi pomeni. V bistvu pa vse te nagrade, pač neka nagrada za ves moj trud, so garanje. V bistvu se v to kar veliko res uloži, tako da je pač nek lep zaključek 4. letnika in tak vsega nasploh. Treniram deskanje na snegu in sicer prosti slog. Moj največji uspeh je bilo 3. mesto lansko leto na mladinskih olimpijskih igrah. Na njega bi rekel, da sem najbolj ponosen. Drugače tekmujem tudi po večini v svetovnih pokalih. Sem se v bistvu tudi letos uvrstil, kvalificiral na olimpijske igre, ki je bilo naslednje leto v Pjongčangu, če bo seveda vse po sreči in brez poškodb. Kljub že dolgo povsem neustrezni telovadnici bo prva gimnazija novo športno dvorano dočakala šele z začetkom novega šolskega leta. Seveda bo to za našo šolo izredna pridobitev, še posebej za športnike, ki se sedaj selijo po vsem mestu, iščejo dvorane, fitnesse, tako da bomo imeli na enem mestu vse. Oni bojo lahko poleg tega, da trenirajo v klubih, trenirajo tudi pri nas, pogoji bojo odlični in jaz mislim, da smo si zelo zaslužili to. Je pa res, da smo tudi v pogojih, ki so bili sedaj, niso bili tako slabi, sve smo bili prostorsko malce omejeni, vendar ni bil to vzrok za slabše rezultate. Nam bo pa seveda v bodoče veliko lažje. Rokometni klub Celje Pivovarna Laško je sklenil 2-letno pogodbo s prvim strelcem slovenskega državnega prvenstva Janom Jurečičem iz Novomeške Krke. Jurečič igra na položaju desnega krila in bo skupaj z Galom Margučem skušal kar najbolje nadomestiti vrzel po odhodu Blaža Janca v Kilce. 22-letni Jan Jurečič je v letošnji sezoni dosegel že 194 zadetkov. V mlajših starostnih kategorijah je bil član slovenskih reprezentanc do 19, 20 in 21 let. Jutri bo na Primorskem delno jasno, popoldne bo tam lahko nastala kakšna ploha. Drugod bo zmerno do pretežno oblačno, bolj oblačno pa bo v vzhodni Sloveniji. Tu in tam bo občasno možen rahel dež. V notranjosti Slovenije bo pihal veter severne do vzhodne smeri, zjutraj na Primorskem šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 12, na Primorskem do 14, najvišje dnevne od 19 do 22, na Primorskem do 24 stopinj Celzija. V petek bo na zahodu sončno, drugod pa bo nekaj več oblačnosti. Večinoma suho bo in nekoliko topleje. V soboto pa bo sončno in še topleje.
Toliko v naši informativni oddaji. Hvala lepa, ker ste bili z nami. Bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.